Predstavil vam bom tehnično stanje vozila Volkswagen Golf, letnik izdelave 2017, s 133 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je brez poškodb, brez korozije, prema zadaj, nepoškodovana, v odličnem stanju, zadaj levo vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na drugi strani, vzmet ter blažilnik, odlično ohranjena. Rezervoar za gorivo, brez poškodb in v odličnem stanju. Enako velja za zaščite podvozja, na levi strani in na desni strani, katere so nepoškodovane. Ponjava pod motorjem ima manjšo razpoko, drugače pa je dobra. Spredaj levo, roka, končnik, manšete ter vzmetenje je vse v odličnem stanju. Enako na drugi strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj površinskih praskic. Na spodnjem delu odbijača platišče spredaj levo ima manjše površinske praskice. Pneumatika je letnik 2021 s 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb, v odličnem stanju. Platišče zadaj levo ima nekaj manjših znakov korozije. Pneumatika letnik 2021 s 7 mm profila. Odbijač zadaj, manjše površinske praskice, ostalo je v odličnem stanju. Platišče zadaj desno, manjše površinske praskice, pneumatika je letnik 2021 s 7 mm profila. Prag vozila na levi, na desni strani, tudi brez poškodb, v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, manjši znak korozije, pneumatika letnik 2021 s 6 mm profila.